Vlada je s koncem aprila in začetkom maja napovedala sproščanje ukrepov povezanih z obvladovanjem koronavirusne bolezni 19. Kaj to pomeni za zdravstveni dom Sevnica? Ja, dober dan. Danes je 39. dan epidemije. Razglašene epidemije, torej vedno se moramo spomniti 12.3. ob 18. uri in pa kako globoko je danes epidemija naš vsak dan. V zdravstvenem domu Sevnica smo z namenom tega preprečevanja širjenja okužbe s COVID-19 pričeli s preventivnimi ukrepi že dva tedna prej, torej v začetku meseca marca. Pa boste rekla, kaj to ponavljate? A ne? Zelo pomembno je za to današnji dan, za 39. dan epidemije, da to ponavljamo, da ljudje vedo, kako globoko smo res v procesu epidemije in kako uspešno pravzaprav Posavje in Sevnica sama in celo Posavje in mi državljani smo res uspešni in upanja polni tudi za bodočnost, torej naučeni smo neke drugačnosti, nekega drugih vedenskih, drugega vedenskega sloga, torej preprečevanja okužb. Zdaj mi ocenjujemo, da je razvoj dogodkov stopenski. Predvsem tudi, ko sem razmišljala, kako je vse to potekalo, rečem, da je stopenski. Prva stopna je priprava ukrepov, ko se je epidemija napovedovala. A ne? Ja, mi smo že v februarju nakupovali opremo, ko vidite, kako smo imeli težave, pa smo delali klinične poti, kaj bo, ko bo, kako bo, kaj bomo naredili, kako bomo s prostorskimi, kako bomo čakanje na delo, kako bomo, koga bomo delali, kdo so kategorije zdravstvenih delavcev, ki so ogroženi in pravzaprav ne želimo, da se okužijo. To je bila napoved. Druga stopna je bila potem pik, a ne, razglasitev epidemije, ko smo zaznani, da se dogaja nekaj velikega. A ne. Zdaj, če gledamo dva tedna nazaj ali pa 39 dni nazaj, smo pravzaprav govorili, da je nekaj velikega, kar se nam še ni zgodilo, vsaj v moji poklicni karieri, ne, epidemija. Ja, črne koze, vemo, kdaj so bile nazaj, ampak to je pa zdaj taka epidemija, kjer je jasno, da je smrtnost velika. Torej nekaj velikega. Danes pa smo prišli do stopne, ko ni neke definiranega konca. A ne? Ko težko načrtujemo vse naše dejavnosti v zdravstvu, saj nimamo nekih oprijemljivih datumov, a ne? Do takrat bo epidemija, ki bi nas vodile pri načrtovanju zdravstvene dejavnosti. In to nas, kot zdravstvene delavce in tudi, kadar sem jaz občan državljan, delam malo tesnobne, a ne? Nič pravzaprav... Mi rečemo, da je psihološko zelo naporno, a ne? Za občana, državljana in pa tudi za nas zaposlene. Do danes se nam kot državljanom ni nič zgodil. Nihče od bližnjih v Posavju ni pravzaprav umrl. A ne? Oboleli so redki, a ne? Tisti so nam vzor, kako se ne obnašamo, ampak nekaj hudega, tako kot je v Italiji, ko je v vsaki družini nekdo, ki je umrl in so osebno prizadeti, imamo srečo, da ne. Torej, pomeni, to je preventiva. Ne? Mi rečemo še vedno, da imamo malo sreče in pa, da smo dobro preventivno v Posavju ozaveščeni. Oboje moraš imeti znanje in srečo. Ukrepi se torej sproščajo. Po spletu se širijo brez številne informacije, večkrat so vzete tudi iz konteksta, ki porajajo dvom med nami prebivalci in pa tudi nezaupanja je veliko. Začne se tudi nezaupati ali v zdravstveni sistem, ali v novinarski sistem in ali ne obveščanje, ampak
Jaz in naše strokovno vodstvo meni, da je vse to plod sreče in pa preventivnih ukrepov. Torej, v ZD se v vseh teh stopnjah razvoja dogodkov res sledimo in upoštevamo navodila Ministrstva za zdravje, to je prvo. Pregledujemo tuje članke, izkušnje, prakse, predvsem, da ne postane medicina in zdravstvena nega, ki je temeljna v teh primarnem zdravstvenem varstvu, preveč enostavna, omejena na telefon ali pa e-pošto, zato pregledujemo, kako zdaj naprej. Jaz bi zelo pozvala in mi vsi pozivamo rdečo nit ne pozabiti. Rdeča nit vseh naših prizadevanj je, da se vse skozi zavedamo dejavnikov tveganja, da je bolezen zelo kužna in da ena zdrava oseba lahko okuži 2 do 3 zdrave osebe. To ne smemo pozabiti. Drugo tveganje je, da s porastom števila okuženih je vse več kontaminiranih površin. Tukaj res ponovno opozarjamo na striktno upoštevanje preventivnih ukrepov za zajezitev širjenja okužbe in tudi opozarjam na kaplični prenos okužbe ter preprečevanje kontaktnega prenosa. Tretji dejavnik pa je starost. Saj so starejše osebe bolj dovzetne za okužbo, poleg tega pri njih poteka bolezen v hujši obliki. Smrtnost je največja v starosti nad 70 let, sploh pa v obdobju nad 80 let. Moja 83 let stara mama mi je rekla, vem, zakaj ne prihajaš, da te ne morem objeti. Bi še živela, se vidimo po Skypu, se vidimo po telefonu, se slišimo po telefonu, torej čim manj kontaktnega prenosa. Želimo, da naši družinski člani ostanejo čim dalj in da ne umrejo zaradi okužbe z koronavirusom. Torej, še nekaj moramo povedati. Tako imenovana komorbidnost, to pišejo mediji. Ne? Zelo prav je, da vsi vemo, kaj je to komorbidnost. To so ogroženi pacienti in znanstvene podlage so, da so ogroženi bolj tisti pacienti, ki imajo povišan krvni tlak, sladkorno bolezen in to so kronične nenalezljive bolezni. Živimo pravzaprav zdravo življenje s temi kronični nenalezljivo boleznijo in ta bolezen ne pika, ne boli. Samo vedeti moramo, da smo bolj ogroženi, kolikor imamo pridruženo komorbidnost in da imamo večjo možnost, da umremo, kadar smo okuženi z COVID-19. In seveda vse ostale bolezni in pacienti, ki so v postopku zdravljenja, takrat pa itak si bolj dovzeten za navodila zdravstva. Torej, ta podatek je zelo pomemben, da ga širimo zaradi zvedika starostne strukture v sami občini Sevnica in Posavju ni nič drugače. Saj je petina ljudi, torej 20% starejših od 65 let. Poleg tega imamo v Posavju 5 socialno-varstvenih zavodov in v občini Sevnica 3. V vstopni točki COVID samo v ambulanti ZD Sevnica smo do danes pregledali 395 ljudi in jih testirali 301 pacienta. To je mogoče podatek, ki je tak aktualen danes. Ne? Potrjene imamo 4 primere, samo v občini Sevnica. Zadnjega 30.3.2020, torej 14, torej do danes, a ne, do današnjega v aprilu še nimamo potrjenega z testom nobenega. Za enkrat še nimamo okuženega zdravstvenega delavca
in okužba se še ni prenesla v socialno-varstvene zavode. Torej, tudi to ne vemo, kdaj se bo zgodilo, verjetno se bo zgodilo, vendar zdaj smo imeli čas, da smo pripravili klinične poti, da smo pripravili sive cone v teh domovih, da imamo Ministrstvo za zdravje nam je dal odlične koordinatorje za zdravstveno nego, dva sta iz naših in pa za zdravstveno oskrbo, dva sta iz naše ustanove, to je naš dolgoletni vrhunski strokovnjak, strokovni vodja Božidar Groboljšek, specialist splošne medicine in pa magistrica zdravstvene nege Violeta Bahat Kmetič. Kako bo v tem tednu in bodoče, ste me vprašali. Ker je zdravljenje zgolj po telefonu, a ne, lahko nevarno, odpiramo v družinski medicini video povezave. In sicer tako kot medve, preko Skype-a, prav danes smo poskusili prvo ambulanto tako, preko Vibera, preko Messengerja, preko vseh komunikacijskih linij, da se vsaj vidimo, a ne, da zdravnik vidi pacienta. Skladno z odloki odpiramo specialistične ambulante, kjer aktivno vodimo vse postopke epidemiološkega nadzora pred izvedbo storitev. Danes odpiramo, že drugi teden, odpiramo kardiološko ambulanto, pulmološko ambulanto in pa v drugem, po prvomajskih praznikih, dermatološko ambulanto za fizične stike. Odpiramo tudi ambulanto za ultrazvočno diagnostiko trebuha in pa ostalih organov. Kako to gre? Pacient dobi SMS ali e-pošto, tako da lahko prehaja na primer v drugo občino. To je prvo, a ne? Na predvečer pregleda dobi klic diplomirane medicinske sestre, kjer ona izvede z njim epidemiološko triažo. Vsak pacient mora neposredno pred pregledom, ko pride v stavbo, izpolniti obrazec, ker svojim podpisom tudi jamči za resničnost njegovih podatkov. Kaj ti veste, če se zdravstveno osebje okuži, potem bomo zaprli. A ne? Zato res pozivamo in res prosimo, da so epidemiološki podatki točni in da se naj raje odloži še kakšen teden pregled, da se do dobra pozdravimo pred morebitnimi infekti. Vse dejavnosti se zaganjajo v smislu preprečevanja poslabšanj bolezenskih stanj pri pacijentih in pa skraševanja teh čakalnih dob. Mogoče bi vam orisala pediatrijo, torej otroškošolski dispanzer pregleduje in vabi zdrave otroke, in vodilo je slediti programu cepljenja otrok in šolarjev, da nam ne izbruhne kakšna druga bolezen. Vsi otroci, ki so pa akutno oboleli, so usmerjeni v COVID-19 ambulanto, kjer ravno tako pregleduje pediater obolele. Drugo, dispanzer za ženske. Poleg pregledov v nosečnosti je nujen pregled, poporodni pregled, da ne pride do poslabšanja stanja otročnice. In pa verjetno bo nujno že pričeti kmalu, takoj ko dobimo odobritev, preglede za odkrivanje predrakavih in rakavih sprememb, naprimer na materničnem vratu, na dojkah in tako naprej. Na strokovni svet in menimo tudi, sem tudi sama tega mnenja, da je nujen zagon preventivnih programov na državnem nivoju, naprimer SWID, ZORA, DORA. Le takšna sekundarna, torej preventivna dejavnost lahko zmanjša hude posledice na zdravje, lahko bo nastala neka kolateralna škoda te epidemije in mislim, da izbruh in poslabšanje teh stanj pa bo. Ravno tako je nujno povečati število delujočih zobozdravstvenih ambulant, saj na 16 vstopnih točk
Seveda pa si bomo zavodi upali te ordinacije odpreti, ko bo dovolj zaščitne varovalne opreme, kar jo pa danes ni. V zobozdravstvu res nastaja aerosol, res je nevarno za delavce in zato brez varovalnih zaščitne odpreme žal zobozdravstva ne moremo odpreti. Hude obremenitve so danes na patronažnem zdravstvenem varstvu. Prvič zato, ker je to delo v nekontroliranem območju, torej na bolnikovem domu. Na terenu se soočajo s težkimi primeri, ki so se sicer vodili v bolnišnicah, danes pa te primere rešuje na domu zdravstvena nega in izbrani osebni zdravnik in kadar je spet hudo, nujna medicinska pomoč. Na področju duševnega zdravja v Centru za duševno zdravje aktivno deluje po celem Posavju v vseh 5 občinah in obravnavajo paciente na domu in v ambulanti. Veliko je bilo odpustov, predčasnih odpustov iz psihiatrične klinike Ljubljana in pa iz psihiatrične bolnice Vojnik na dom. Upanje nam prinašajo torej podatki, da smo se v Posavju res naučili preventivnih ukrepov in spodbujam prebivalce, da te nove navade, ta nov življenjski slog, ki smo si ga privzgojili v 39 dneh, obdržimo. Rečemo, da je to nov COVID življenjski slog. Saj si ne želimo, da bi imeli statistiko, da bi naši družinski člani umirali za posledicami bolezni COVID-19. Dajte se ozret v svoje družine, v družine vaših prijateljev, bližnjih. Poglejte, kdo je vse star nad 65 let in si res zamislite, da bi zaradi vašega, mojega neupoštevanja pravil jih zavedno izgubili. Takrat, veste, ko oboli in umre družinski član, je pa za preventivno ukrepanje žal prepozno. Sicer ste nekaj že omenili, ampak kakšna bo realnost potem, ko bodo ambulante začele normalno delovati? Najbrž boste sprejemali manj pacientov v čakalnicah, bo najbrž manj ljudi. In kako je s spremstvom? To je to, kar nas dela tesnobne. A ne? V čakalnicah bo potrebno zagotoviti dobro prezračevanje, tudi tam, kjer tega ni. V čakalnicah bo potrebno urediti, da bomo sedeli vsaj meter pa pol narazen. V čakalnicah bo potrebno urediti, da ljudje prihajajo naročeni na uro, epidemiološki nadzor, torej kontroliran dostop. Zato vidimo, da je nujno uvajanje teh elektronskih videostoritev. Naučili smo se druge drugačnosti, da se da veliko tudi preko neosebnega stika administrativnih stvari rešiti. Vsega pa seveda ne. Tudi vseeno je drugače, če ko zdravnik pregleda v intimnem okolju pacienta, kot pa preko Skype-a. A ne? Tako da vsi si želimo, da bi se vrnilo življenje tako, kot je bilo, vendar to bo nova drugačnost. A ne? In če želimo še enkrat, da nam ne umirajo za posledicam naši ljubi sorodniki, bližnji, in da še živijo, a ne? Potem bomo vseeno vsi skupaj prispevali s kontinuiranim preventivnim ukrepanjem.